Mehanizacija Miller. Preizkušena kvaliteta prikolic avstrijskega proizvajalca Marathon. V mehanizaciji Miller ponujemo enoosne, tandem ter dvoosne prekucnike. Vsa podvozja so pocinkana, pri izvedbi tandem je konstrukcija paralelna, prekucni kot pa 55 stopin. Vogalniki so privijačeni s samonapenjalnimi varovalnimi zaklepi. Miren tek zagotavljata vzmeteni premi z izravnalnim mehanizmom. Na voljo je veliko dodatne opreme in nadgraden. Pokličite nas. Mehanizacija Miller.